in z očali, z neverjetnim slavo. Kakšno veselje nas tega. Bravo, mi smo v neimenovani ulici, tekli mimo srednje šole Izola. Bo pa tukaj v Izoli 21, 28 pa pol. In evo ga. Super, bomo začeli z nežnim džoganjem. Pripravljen. Pravi pravcati odr 5. istrskega maratona povabiti tudi. Vam, tekačice in tekači, pa predvsem želim varno pot do cilja. Hvala, da ste prišli v Ankaran. Marta! Ej, boš pripelu! Deci je rekla! Deci je rekla! Dva deci je rekla! Dva deci! Pivo! Čau, čau! Čekaj, da eno lepo fotko naredi. Daj, ja. Pivo! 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 Kanto smo čakali, celo pot. Night.
zmagovalec in drugovrščeni tudi v absolutni kategoriji 28-24 MG produkt KAC. Frohalec!